Pozdrav na novem vlogu. Evo, danes bomo vlog začeli, bomo šli v gost oziroma v gošo po drve, ki jih imam zdaj v drugi gošecnik. Po zimi delal, 2 km pek, pa jim zdaj domov zvozil, pa jih lepo tudi doma zložil, pa pokril dol, da se bo lepo posušile. Da, gremo kaj v gošo, pa akcija. Evo, smo prišli v gošo, tu imamo zdaj prvi kup, jih imamo še več. Zdaj bomo to v domu zvozili, pa lepo zložili, se pol to začne sušiti, pa bomo imeli pol čez ene 2 leti za kurjavo. Tak, prva prikolica je polna, zdaj bomo pa domov zapeljali, pa pol nakup še to zložili, pol pa spet po novo rundo. Zdaj smo domov pripeljali, zdaj bomo pa tu dol kipnali, pa zložili, bomo pa šli ponovno. Evo, nekaj drv sem že zložil, 2 prikolice, zdaj pa so mi 2 gumi na prikolici poknale, tako da zdaj ne moram več voziti. Zdaj sem nove gume naročil, zdaj bom dal kar balonarce gor, zdaj čakam, da bojo prišli čez par dni, bojo prišle, tako da zdaj ne mogel do konca narediti drv, tako bom to drugič posnel. Evo, takle pa je, to so zdaj 2 prikolice drvi. Teda bom pa zdaj šel,
zdaj pa bom šel v sejalnico gor dat, pa še grem neka, še grem koruzo sadit. Tak, zdaj grem pa enemu prijatelju rep še koruzo sadit, ker mu ni, ker je že enkrat sadil, pa ni lepo vun prišla, te zdaj še enkrat povleko njive, pa mu grem še zdaj enkrat sadit. Da, malo še mu to posneli, za, malo za vlog. Koruzo smo posadili, zdaj bom pa šel domov, pa bomo sejalnice te, zdaj končno te spucali, umeli, upravili, pa jo pa spravili, ja, ne rabimo več za letos, drugo leto, se vidimo tam. Tak, zdaj bomo pa šli sejalnico prat, zdaj prej, ko bom šel prat, še bom pa tudi cevi za umetno dol pobral. Pa jih pol še znotraj lepo uprav, pa to to. Tak, sejalnico smo oprali, zdaj pa malo še počakal, da se posuši, polje bom pa namazal jermene od španov, da ne bo zdaj našpanani eno leto, pa jo bomo pospravili, pa je to to za letos. Tak, sejalnica je namazana, zdaj pa še bomo pošpricali z nafti, gor po lemežah, pa tu v predalah notri, ko je umetnuj. Tak, sejalnica je fertik, sem jo že pospravil not. Tam, kje je bila, zdaj pa še bom dol pokril za folije. Tak, zdaj sejalnico smo pospravili, pa vse naredili, kaj je bilo treba. Zdaj še bomo pa nakadalko pripravili, ker bomo počasi zdaj kosili v tavo. Te pa je treba malo pripraviti, malo nože ven dati, pa malo jo spihati, namazati, pa zalaufati. Če sploh kaj dela še, ne bomo potem šli bosati, pa ne bomo nič delalo. Nič zašemo, pa nakadalko malo spihali, kot se videli polno slame notri, ko sem jo lani basal. Zdaj dajmo to še spihali. Tak, nakadalko sem spihal, je bilo kar neka svinjerije, evo vidite, je kar neka, je kar neka praha, no, tja, taj je, da zdaj bom pa še šel nože unzet, ker ne bom, ker imam zdaj čisto vse nože, no, tja, ne bom vseh uporabil, bom imel vendar samo ena šest nožo, imam ponovadi, no. Kot ste videli, sem zdaj spodne nože vun odmeknil,
ker ima nože malo v dveh vrstah, torej prvo vrsto sem že dol dal, zdaj v drugi vrsti jim pa ročno še nekaj jih vun pobral. Ja, zdaj še bomo pa samo malo zagnali, da vidimo, če dela. Evo, na kadalko sem pospravil, smo naredili vse, namazali nože, sem nekaj vun pobral. Namazali smo jo, pač celo smo pregledali, pa vse zalaufali, pa to teda dela vse. Teda je pripravljena na delo, ta zdaj bomo počasi že v tavo kosili. Teda to je pa tudi to od tega vloga, se pa vidimo v drugem vlogu. Ajde.